Na olimpijskih igrah v Parizu so slovenski tekmovalci osvojili 2 zlati medalji in 1 srebrno. Janja Garambret je postala prva slovenska športna plezalka z 2 zlatima olimpijskima odličjema, saj je bila najboljša že na olimpijskih igrah v Tokiju leta 2020. Poleg nje je zlato osvojila še judoistka Andreja Leški, srebro pa kajter Toni Vodišek. V Parizu, ki je bil tokrat že tretjič prizorišče olimpijskih iger, bodo od 28. avgusta do 8. septembra potekale še paralimpijske igre, na katerih slovenski parašportniki sodelujejo še od samega začetka. Prve poletne paralimpijske igre so bile leta 1972. Leta. So tokrat v Parizu bojo že 17. po vrsti. Lahko omenim, da je prvi dobitnik bil za Slovenijo Jože Okorn, je prvo zlato, na isti dan pa Pavla Sitar. Naši paralimpijci redno sodelujejo na igrah. Lahko smo ponosni, da so osvojili 51 medalj iz poletnih olimpijskih iger in pa 1 iz zimskih, tako da skupaj šteje 52 kolajn. Kot sem že omenil, ciljamo na 53. tokrat v Parizu, tako da lahko rečemo, da so rezultati res, res dobri. Na letošnjih paralimpijskih igrah bo tekmovalo 4400 parašportnic in parašportnikov z vsega sveta. 14 iz Slovenije. V Pariz se odpravlja 10-članska ženska ekipa v odbojki sede. Poleg njih pa še paraatlet Henrik Plank, ki bo tekmoval v metu diska. Paralokostrelca Živa Laurinc in Dejan Fabčič ter parastrelec Franček Gorast Tiršek, ki je z 3 preteklih paralimpijskih iger prinesel 3 srebrna in 1 bronasto odličje. Že kar nekaj časa se ve, da je normo izpolnil naš dolgoletni parastrelec Gorast Tiršek Nani, ki nekako ne skrivamo neke želje po osvojitvi medalje. Potem nekako so naši paralokostrelci pridno pridobivali, dvigovali svoje norme, svojo formo, svoje rezultate in tako smo dobili tudi 2 potnika v tej športni panogi, Dejan Fabčič in pa Živa Laurinc. In pa seveda dobila se je tudi 1 kvota v paraatletiki in tokrat je normo A izpolnil Henrik Plank in tako je tudi on postal potnik v Pariz na paralimpijske igre. Seveda smo pa veseli, ponosni, da se je po dolgem času ponovno priključila ekipa, tokrat ekipa odbojka sede, ženska, v ženski konkurenci. 11 punc bo zastopala Slovenijo na paralimpijskih igrah in verjamemo, da so tik nekako pred tem, da se dokončno formulira ekipa in pa seveda, da pokažejo, kaj zmorejo. Na Zvezi za šport invalidov Slovenije so zadovoljni z izbiro parašportnikov in ne skrivajo želje po še boljših rezultatih. Zato bodo v naslednjih 4 letih poskusili pridobiti dodatne parašportnike.